Music, Višnja, hoćemo da ti poješ Schengen, ti si reggae kmar. Zato ker moraš biti diskreten, pizdu, pa kaj bi mene snemaš, ne? Nema, zakaj snemaš to, kjer sem bo videl en kurac? Ja. Se bo slišal? Hočeš videti en kurac? A torej se postavimo na svetlo. Izola, ki najmanj... Smrdi. Izola, ki zasluži najmanj autonomnost. Pazi to. Ja, je bolje povišo, po pol ure, nekaj. Ne, samo nemiš. Zdaj smo lokalizirali enega fena, benda Ejakula. Skušamo se približati, pa ste lahko je nevaren. Sam počasi. Čakajte, mogoče na razdaljo. Odprosti! Te lahko motimo. Okay. Trenutek, čaki. Lahko? Zdaj pa lahko. Lahko? Okej. Malo. Iz neuradnih virov vemo, da vi ste zvest, zagrižen fan benda Ejakula in bi vas rad vprašal par stvari, da pač sežemo malo v bolj, ko bi rekel, perspektive poslušalca. Vi sledite bendu že nekaj let, to sem pač tako zvedel. Ne mi zaradi tega, prosim, zameriti. Sam bi vas vprašal, kaj vi čutite, kako vi spremljate, kako vi občudujete, kako vi mogoče tudi žalujete in kako mogoče vi ste včasih malo jezen. Ne? Ja, no. Kot bi rekel, jaz si poznam že od malih nog, ko so se še zibali v skrini. V skrini. Ne. Tudi skrinji se zibijo. Ti si naš najboljši prijatelj. Kaj, vas pogledaj? Že od takrat se je videl njihov smisel za glasbo, ne? Pri cinku se je opažalo... Kaj narobe, vas motimo mogoče. Njegov posluh se je izrazil že takrat, ko smo mu dali te igračke za navid, ki so imeli te določene melodije, ne? Čeprav troške, ampak on je že takrat pripeval njihovo melodijo. Čeprav je imel samo eno leto, ali pa tudi dve leti. No, ostaj... A pa tudi 25. Histeričen jok, razumeš? Ti ono se smej in cink bo pazil, da se ti gre na jok. Ja, ta band ima danes eno pomankljivost, ki včeraj še ni imel. Band brez las je isto ko ženska brez kolebnice. To moram priznati. Njihov basist, ki je imel najlepšo pričesko daleč tu naokoli, je danes brez las. To... Kaj smrdi, nekaj? Braško, kaj je narobe? Kaj si žal? V tem bendu nekaj smrdi. To je to. Tudi Samsona so ostrigli in ga izdali. Ma kdo? Ma kaj govoriš? Čupo je tudi svojo njegova punca ostrigla. Ma ja. Ker mu je hotelo vzeti ono moč, glasbeno dušo, ki je vlagal v ta bend in vse. Zdaj bo mogel čakati na ponovno, zdaj vse od začetka. Spet mu bo začeli počasi rasti lasje in se bo začela razvijati njegov glasbeni talent. Ma kaj, zdaj sovražiš ta band? Ne. Rad te imam! To je ta, to je pravi. Njemu boš dal v roke, kar hočeš. Reži. On škari, ampak on bo znal. Alora, vprašanja. Ok. Ne še snemat. Vsi boste govorili. Vsi pa malo. Ok, kaj je? Zumira mene, potem zumirajo ostale. Koliko se da? Malo levo desno. Gledeš. Ok. Jebačka paca. Sjori. Poslušal sem poslušalke. Imam čas, da je z mano pač danes en band, ki po eni strani sploh ne rabi kakšnih velikih predstavitev, ker dosegli so marsikaj v življenju in ne bomo niti se spraševali, koliko bojo sploh še dosegli. Sensation. Sensationi člani
standard, ki jih ne bom omenjal, pravzaprav jih bom. Primož na kitari, kitarist redkih akordov, ampak pašejo v trenutku pašejo. V trenutke pašejo. Katere bi lahko takoj postavil vprašanje glede spolnosti, imamo ne bom, ki pol bi se debata malo zavlekla. Vičič, bobnar, bobnar, ki igra bobne. In Blaško, paše za oči. Paše za oči. In Blaško, ki igra bas. In pač na moji levi, tako lahko rekel, je ritem sekcija na moj desni. Incompetence. Melodična sekcija, če bi tako rekel, kar bi se skupaj. Torej, začel bi tako... Ja, varianta. S prvim vprašanjem, to je sicer band, ki je zelo aktiven, ki je zomatern v mobitel. Da je moto hreš, da je da gremes. Smo? Rad bi takoj zajel jedro današnje debate. Sicer so vsi sensationi tukaj prisotni, ampak dejansko klapa se je zbrala zaradi tega, ker bi pač nekdo sporočil nekaj prijatelju, zvestemu prijatelju, prijatelju, ki je sledil vsakemu koncertu. Motor ekipe. Tudi. In je pač človek, ki je poleg tega, da muzikalno vezan s tem bendom, je tudi zelo močno čustveno vezan s bendom in predvsem, lahko rečem, tudi intimno z pevcem benda Viktorjem. Viktorjem. Torej, situacija je malo, ko bi rekel, napeta. Malo je, čutim to napetost v zračju, ker bo danes prišlo do, pač, do ene izjave. Do ene izpovedi. Sicer... Video, da. Čekaj, pon, čekaj, da ti da tebe vprašanje. Rad bi vprašal Viktorja, ker pač me tudi zaprosil, da ga vprašam to stvar. Sicer, Viktor, znano je v vašem bendu, da vi enkrat na leto vašim fenom podeljujete eno nagrado, ki ni materialne narave, ampak čisto duhovne, v bistvu, čisto, v obliki pohvale. Čisto v obliki pohvale. Tisti, ki se dokaže kot najbolj homoseksualni moški, dobi nagrado. To je naš basist Simon Blaško. Se rad daje. Ja, mislim, se ne rad daje, ampak je prisiljen, razumeš, če ti dokažeš, da varianta si največji homoseksualec. Varianta, veš, kaj narediš? Na sednjem našem koncertu greš, se slečeš, greš plesat full nag varianta med publiko, potem dobiš v nagrado njegovo ribko. Kar ni malo. Moramo tako reči, kar ni malo. Ni malo. Nima nobene varianta. Varianta, halo, halo, in čujemo ozadej publiko. In varianta, prepoznaven glas Janja, ki se debatira z enim tipom. Torej, kakšno...